Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lep pozdrav prvič v letu 2008 tudi športne dvorane na Polzeli, kjer čakamo na tekmo 14. kroga Lige UPC. Telemak izredno pomembni tekmi med Hopsi Polzela in pa Alpos Šentjurju. Že poteka predstavitev obeh ekip, gostje iz Šentjurja bodo nastopili v naslednji postavi številko 4, kapetan Urban Palčnik, pa 5 Luka Lapornik, 6 Anže Pelc, 7 Ervin Drakšič, 8 Milan Sebič, 9 bivši košarkar Hopsov Primož Kobale, pa 10 Robi Riberžel, 12 Tadej Koštomaj, 13 Borut Grušovnik, 14 Srboljub Nedeljković, 15 Živko Misirača in 16 Tadej Ferme. Trener gostov prvič v letošnji sezoni, Boštjan Kočar, ki je prav minuli teden zamenjal dosedanjega trenerja Matjaža Čuježa. Domači pa v standardni postavi številko 7 kapetan Vladimir Rizman, pa 4 Uroš Godler, 15 Zvodovnik, 8 Jasmin Čatovič, 9 Jernej Kobale, 10 Andrej Podvršnik, 11 Rok Vašl, 12 Petar Jovanovič, 13 Beno Pungartnik, 14 Rajko Rituper, 18 Klemen Lorbek in 21 Lovro Hren. Trener domačih Boštjan Kuhar, torej izredno pomembna tekma za obe ekipi. Po 13 krogih obe ekipe na 4 zmagah in 9 porazih, torej Rajko Rituper podaja do Petra Jovanoviča, nad njim pa osebna napaka. Robi Ribežel, četrta osebna napaka, dva prosta meta znova za Petra Jovanoviča. Peter Jovanovič v prvem polčasu je že zgrešil prosti met, torej Petar Jovanovič nekako nadaljuje s tistim slabim izvajanjem prostega meta. Tudi ta drugi prosti met je zgrešil, torej Petar Jovanovič ostaja pri 2 točkah. No, tretje pa vendarle uspešen Peter Jovanovič, tretja točka, ob tem, da ima Peter Jovanovič kar 11 skokov, torej odlični skakalni del, torej Petra Jovanoviča, kar 6 skokov v napadu, 5 v obrambi, no sedaj pa trojko, tam zadeva Urban Palčnik, plus 13, 86 proti 73, minuta in pol pa še je do konca tega srečanja, izredno pomembnega srečanja 14. kroga Lige UPC. Telemak Nec Vodovnik pa Jasmin Čatovič podaja do Rajka Rituperja. Rajko Rituper v prodor, nad njim pa osebna napaka. Robi Ribežel, 5. osebna napaka, torej drugi košarkar, ki mora pri gostih zaradi 5 osebnih napak na klop. Luka Lapornik in Robi Ribežel, torej sta dobila po 5 osebnih napak. 6 točk je dosegel Robi Ribežel, 2 trojki, torej znova pa na prostih metih Rajko Rituper, 21. točka. Rajko Rituper, danes res odlična predstava, 22. točka, 88 proti 73, torej znova 15 točk prednosti, začenja pa se zadnja minuta v tem srečanju, torej v srečanju 14. kroga Lige UPC Telemak, Hopsi pred 5. prvenstveno zmago, v obrambi še vedno posilno domači, pa sedaj poskus tam v prodoru je bil Milan Sebična in osebna napaka. Dobivajo, mislim, da Rajko Rituper, tako je tretja osebna napaka. Milan Sebič pa bo imel na voljo 2 prosta meta. Milan Sebič pri 2 točkah v prvi četrtini je dosegel, torej Milan Sebič greši tudi z njim prostih metov, to je njegov že tretji zgrešeni prosti met. Ostaja pri plus 15 za domače, 88 proti 73. Tokrat pa stop, tam sodi sodnik Matej Bojtauzer iz Maribora, prestopil je Petar Jovanovič, zato bo Milan Sebič ponovil ta prosti met, torej še v tretje ima Milan Sebič priložnost, v tretje uspešen, tretja točka, 88 proti 74, pa vodijo 53 sekund pred koncem domači košarkari, ki imajo še napad, Petar Jovanovič, pa Rajko Rituper, Petar Jovanovič, Jernej Kobale, pa poskus tam za 2 točki, uspešen Jasmin Čatovič. Blizu trojke, vendar le pa malo na črto,
in prednost Hopsov znova visokih, visokih 16.90 proti 74 je Srboljub Nedeljković uspešen s horukom, lahko rečemo 90 proti 76, torej 20 sekund pa je še do konca, torej po zelani bodo lahko do konca držali to žogo danes na tej današnji tekmi. Imajo priložnost, da še zaključijo, torej še poskuza 3, Rajko Ritoper, 25. točka, torej pika na i, zmagi Hopsov, odlična predstava, lahko rečemo, še poskus tam Tadeja Koštomaja, ki pa je zgrešil, torej končni izid 93 proti 76.